Pozdravljeni v oddaji Spoznajmo jih, berimo skupaj, v kateri prebiramo in predstavljamo literarna besedila za rastočo VTV antologijo Lirikonfestovih 60. To je izbranih slovenskih in tujih književnih ustvarjalcev ob 60-letnici mesta Velenje, ki bo konec letošnjega maja z izbranimi avtorji in književnimi prevajalci v živo predstavljena v Velenju ob 18. mednarodnem Lirikonfestu, festivalu liričnega in potopisnega občutja. Tokrat spoznajmo izbrano pesem Josipa Ostija, pesnika, prozaista, literarnega kritika, antologista in književnega prevajalca. Pesem je iz pesniške zbirke Na križu ljubezni, ki je šla leta 2009. Josip Osti: skupaj sva zadnjič slekla, umila in oblekla mojo ženo, umrlo ljubezen. Skupaj sva zadnjič slekla, umila in oblekla mojo ženo, umrlo ljubezen. Prvič sem jo slekel drugače kot tolikokrat do zdaj. Počasi in ne da bi jo pri tem poljubljal. Umila si jo nežno, kot da bi še vedno čutila bolečine ali kot bi umivala otroka. Dala si ji ruto okrog glave, da ne bi imela odprtih ust, in kovanca si ji dala na veke, da ne bi več gledala tega sveta. Pomagala si mi jo obleči in sva ji oblekla tisto, kar je imela najraje in o čemer mi je bila najbolj všeč. Ob vsem tem so se najine roke večkrat srečale in dotaknile, ampak tako, kot da tega sploh ne bi zaznale. Med nama kot žensko in moškim je bila še razdalja več tisočev svetlobnih milj. Res je, da sem te vsakič, kadar si prišla in kadar si šla, v zahvalo za vse, kar si naredila zanjo, na vratih prisrčno poljubil na lice. Mogoče tudi vsakič naslednjič z več hvaležnosti, ker si ji vestno pomagala, da bi spokojno, brez strahu šla čez mejo, ki deli tisto pred smrtjo od tistega po njej. In sem ti v zahvalo podaril tudi nekaj svojih knjig, pesmi in zgodb. In se je vse med nama zlagalo in, kot se je pozneje pokazalo, tudi zložilo tako, da je kot suha trava le čakalo iskro, ki bi vnela ogenj. In se nama je zgodilo, kar se je, kot vse potrjuje, moralo zgoditi. Objela sva se in naju je objel ogenj, v katerem in okrog katerega sva plesala vso zimo in pomlad. Ogenj, ki sva ga sredi poletja, da bi ti nadaljevala po svoji že zdavnaj izbrani poti, jaz pa svojim tomajskim samstvom gazila z bosimi nogami. Zdaj pa hodiva po žerjavici, ne vedoč, ali se bo spremenila v pepel ali zanetila novi ogenj.